Dragi in spoštovani Mariborčani in Mariborčanke, nagovarjam vas, ker kandidiram za nov županski mandat. Kandidiram, ker imam rad Maribor in ne bom pristal na še eno krizo ali negotovo prihodnost, ki se nam ponuja na teh volitvah. Mesto je po 30 letih končno urejeno. Mestne finance stabilizirane. Dolgovi so po 20 letih poplačani. O tem, na kakšen nered, na kakšno smetišče sem naletel v občini, več let nisem povedal nikomor, ker me je preprosto bilo sram. To sem varoval kot največjo skrivnost, ker je Mariboru bilo dovolj slabih novic. Vsak dan sem marljivo delal, skrbno sem pretehtal vsako odločitev in še bolj skrbno izbiral ljudi, ki so te odločitve uresničevali. Imel sem jasen načrt in bil sem potrpežljiv. Boril sem se in delal cele dneve od jutra do večera. Danes potrebujem vaše zaupanje, da končam začeto delo. Podporo iščem pri tistih, ki vedo, da se Mariboru vrnil dostojanstvo. Podporo iščem pri tistih, ki verjamejo v stabilno prihodnost mesta. Iščem podporo ljudi, ki v stabilnosti vidijo pot upanja, edino pot, ki vodi naprej. Podporo iščem pri vseh tistih, ki si ne želijo, da bi Maribor spet postal mesto delitve plena in novodobnih podjetniških eksperimentov. Podporo iščem pri vseh vas, ki želite stabilnost in kontinuiteto. Kandidiram, ker ne želim, da se Maribor vrne v preteklost. Ne želim ljudi na ulicah, ampak želim ljudi na novih delovnih mestih. Zgradili smo mesto, ki premika meje možnega v naši državi in širše. Mariborčani smo zmagovalci. Šli smo na ulice in zrušili slabo politiko. Meni kot županu pa zaupali veliko odgovornost narediti red. Zato sem danes prepričan, da če bomo nadaljevali po tej poti, nimamo razloga, da bi se bali za svojo prihodnost. Naši temelji so močni in dobri, naši načrti pa vizionarski. Enako kot danes bom skromen župan. Poznate me kot človeka, ki razume probleme delavcev, gasilcev, študentov, starejših someščanov, pa tudi brezdomcev. Po delu, ki smo ga opravili, po stabilizaciji občine in povrnitvi dostojanstva ljudem, je prišel čas, da to opravljeno delo občutite tudi Mariborčani v svojih denarnicah. Gradnja nove sortirnice nam omogoča, da zagotovimo najnižjo ceno za obdelavo smeti v Sloveniji. To pomeni, da bomo edina občina v Sloveniji, kjer bodo položnice za smeti za vse občane nižje. Nasprotniki bi takoj rekli, da sem obljubil 5000 novih delovnih mest. Beležimo pa jih samo 4500. Ali je to dovolj, boste odločili na volitvah. Zame je bistveno, da smo se izvlekli iz krize in da se nas vlagatelji več ne izogibajo. Danes v občini nimamo korupcije. Danes vlagatelji vedo, da predstavljamo politiko sodelovanja in izgradnje, ne pa politike osebnih interesov in klientelizma. Odločitev, kako bo jutri videti Maribor, je v vaših rokah. Volitve so čas za dejanja, v kateri smeri želite nadaljevati. Razmislite, ali želite kaos, ki je vladal prej, ali želite čas zapravljati na ulicah,
ali pa ga preživljati s svojimi družinami in na delovnem mestu? Ali si želite ljudi, ki lastni interes postavljajo pred skupnega in vašega? Premislite, ali želite politiko sovraštva, strahu in sporov, ali politiko sodelovanja in napredka. Razmislite, ali želite, da naša občina dela kot podjetje poslovnežev, ki delajo že v osnovi samo zase, ali pa želite občino, ki dela v dobro vseh. Po ureditvi financ bi se marsikdo rad usedel na mestno blagajno. Jaz pa smatram, da ste sedaj na vrsti vi, dragi Mariborčani in Mariborčanke, da direktno začutite sadove našega dela. Svojo kandidaturo ne dovoljujem, da bi kdorkoli molzel mesto. Te volitve nam ponujajo priložnost, da nadaljujemo svojo pot, pot izgradnje. Zgradil sem sistem, ki Mariborčanom daje, ne pa jemlje. Izvlekli smo se, uspelo nam je, imamo pravico do boljše prihodnosti. Danes častno stojim pred vami s podpisi občanov in vam še enkrat dajem na razpolago svoje znanje, izkušnje in integriteto, da končam začeto delo. Veliko nas je takšnih, ki si želimo stabilnosti, zato ne čakajte. Izberite župana, ki je vedno bil in bo na vaši strani. Maribor gre naprej.